rekla, gre za relativno, novo, aktualno raziskovalno področje, ki smo se ga na nek način lotili tudi na šoli. Tako da jaz, glede na to, da prihajam iz naravoslovnih ved, torej iz biomedicinskih ved, in sem tudi na šoli zadolžena za izvajanje predmetov, ki se tičejo okolja in zdravja, se bom na tem mestu potrudila, da vam bom podala čim več informacij, ki so, bom rekla, znanstveno podprte, relevantne in v bistvu se mi zdi ključne za razumevanje te problematike. Ne bom se, bom rekla, osredotočala na izključno, bom rekla, zahtevne podatke ali pa raziskave, ampak bi želela, oziroma bi tudi tekom projekta želeli predati takšno znanje, ki ga bomo lahko vsi odnesli domov, mogoče tudi svojim družinam ali kakorkoli prijateljem, in da bomo vsi od tega odnesli neko ključno sporočilo. Tako da jaz sem pripravila danes nekaj takih osnovnih informacij, nekaj številk sem skupaj zbrala, predvsem zato, da se vsi skupaj soočimo z razsežnostjo ali pa pomembnostjo te tematike ali problematike, lahko rečemo iz dveh vidikov. Tako da bom zdajle kar delila ekran z vami. Tako, zdaj predstavila sem se na kratko, predstavila sem tudi našo šolo, tako da mogoče samo še en komentar, ki se mi zdi zelo pomemben. Mi smo kot šola to projektno idejo res prepoznali kot izredno kvalitetno in pa tudi nujno za, bom rekla, širšo javnost, tudi za mlade. In navsezadnje, ta projekt nam vsem kot potrošnikom nas opozarja na vse vidike plastike oziroma nas bo opozoril mikroplastike, ker namreč največkrat smo sami odgovorni za svoje, bom rekla, izobraževanje, vedenje in pa vedenje. In se mi zdi, da bomo s tem projektom lahko vsi pridobili kar precej znanja na tem področju. Pa morda čisto na začetku, plastika. Izum plastike na osnovi sintetičnih polimerov v začetku 20. stoletja nam je zavedno spremenil življenje. Na boljše, na slabše. Plastika je eden izmed vsestranskih materialov, ki smo jih kdajkoli izdelali. In je lahek material, je na nek način stabilen, trden, obstojen, upogljiv, z njim se da dobro manipulirati in je hkrati tudi zelo poceni. In zato ima za posledico praktično neomejeno število možnih aplikacij. In lahko bi rekli tudi, da si danes življenja brez plastike sploh ne moremo več predstavljati. Spremenila je naš način življenja in je praktično prisotna povsod. Marsikje vidimo zapisano tudi, da to obdobje, zdaj v zadnjih 100-150 letih, kako bi rekli, ko je prišlo do te plastične revolucije, nekateri imenujejo to obdobje tudi plasticen. Zdaj, če pogledamo, kakšne so vse te prednosti ali pa rešitve, ki nam jih je tekom zgodovine in nam jih še danes plastika ponuja, veliko je tega. Danes bomo šli čez te splošne, potem pa bomo tekom webinarjev se še pri vsaki več, bom rekla, bolj podrobno tudi ustavili. Namreč uporaba plastike nam v vsakdanjem življenju omogoča učinkovito rabo različnih virov, hkrati nam omogoča tudi varčevanje z energijo, na nek način nam omogoča tudi zaščito podnebja. Če pogledamo samo, avtomobilsko in pa letalsko industrijo, plastika nam nudi različne prednosti in pa rešitve. Navsezadnje nam na nek način zagotavlja tudi varno pa trajnostno življenje v smislu transporta, oblačenja, prehranjevanja, tehnologij in nam pomaga tudi reševati življenja. Ampak plastična revolucija, če temu tako rečemo, je vendarle prinesla svojo ceno. In bomo rekli, pomanjkljivosti plastike pa mogoče danes postajajo vedno bolj občutne, opazne, vidne, prav tako tudi mikroplastike. Ja, dela zdaj. Ok, v redu.
Zakaj? Zakaj je prinesla tudi skrbi? Namreč po zadnjih podatkih v zadnjih 5 letih proizvedemo globalno letno več kot 30 milijonov ton plastike letno za raznovrstne aplikacije. In podatki iz leta 2019 kažejo, da je vsaj polovica te plastike proizvedene globalne namenjena izdelkom za enkratno uporabo, kot so različni plastični kozarci, slamice, vrečke in tako naprej. In skrbi nas lahko seveda tudi podatek, da nekje 8 milijonov ton plastike letno konča tudi v oceanih in da ta plastika v morskih ekosistemih predstavlja tudi do 80% vseh morskih ali pa odpadkov ali onesnažil. Seveda to posledično pomeni veliko obremenitev za vodno okolje in pa za vse rastlinske in pa živalske vrste, ki tam živijo. Onesnaženje oceanov s plastiko je globalen problem. Raziskave so pokazale, da dejansko celoten svetovni ocean ima to problematiko, že zelo dobro dokazano in je tudi najbolj razširjen problem morskih ekosistemov. In s tem, ko se plastika tako močno ali eksponentno, kar se tiče uporabe in proizvodnje, povečuje, pridemo seveda tudi do problematike plastičnih odpadkov. A plastika ima lahko tudi zelo dolgo življenjsko dobo, torej tudi izdelki, in posledično, posredno ali neposredno, je na nek način ogrožena kvaliteta našega življenja, kvaliteta in varnost hrane, naše zdravje, turizem, podnebje in tako naprej. Ne moremo pa tudi mimo tega, da ko se pri proizvodnji plastičnih produktov so seveda vključene zraven tudi druge kemikalije. In sploh v preteklosti, ko so se začeli zametki teh sintetičnih polimerov, so pri proizvodnji plastičnih produktov vključevali v proizvodnjo tudi snovi, za katere je znano, da lahko delujejo kot hormonski motilci, tudi so potencialno rakotvorne snovi in seveda te poleg plastike kasneje v okolju tudi ostajajo. Medtem ko pa mogoče še zadnja stvar, ki bi jo izpostavila, pa je tudi to, da ima manjši plastični delci, kot so mikroplastika, tudi zelo veliko vezavno površino za druga onesnažila ali toksine v okolju. Kar pomeni, da s tem ti toksini ali onesnažila dobijo tudi zelo dobro možnost, da se v okolju akumulirajo in da se transportirajo po različnih ekosistemih in tudi po prehranjevalni verigi. Tako da na tem mestu seveda lahko rečemo in večkrat opazimo, so is plastic a boon or bane, torej ali je to rešitev ali poguba. In se mi zdi, da se bomo tekom naših webinarjev temu vprašanju še večkrat vrnili. Vseeno, pa še mogoče, preden pridemo prav na mikroplastiko, povemo še nekaj dejstev na splošno o plastiki. Kot sem rekla, v sredini 20. stoletja je razvoj, globalna proizvodnja plastike kar eksponentno poskočila in od takrat do danes ocenjujejo, da smo proizvedli več kot 8 bilijonov ton plastike. In našla sem zelo zanimive prispodobe, ki pravijo, da je to količina, s katero bi lahko prekrili celotno površino Argentine, oziroma je to količina, ki je enaka, 80 milijonov sinih kitov ali bilijon slonov. Mogoče, da si lažje predstavljamo. In tukaj vidimo na levi strani, svetovna produkcija plastike je v letu 2019 dosegla celo 370 milijonov ton. Če pa pogledamo v Evropi, pa mogoče je ta trend, ti zadnji podatki, ki so dostopni in zbrani, pokazali, da se je v letu 2019 ta proizvodnja napram letu prej morda malo zmanjšala. Vsekakor se pa moramo zavedati, da je to panoga, kjer se vzpostavlja v Evropi ogromno delovnih mest, ocenjuje, da 1,5 milijona delovnih mest. S to panogo se ukvarja več kot 55,000 različnih podjetij, predvsem majhnih in srednjih. In ta panoga prinaša tudi ogromno, denarnega toka v sami Evropi. Po podatkih, ki so za Evropsko unijo znani, vidimo, da je potreba
po plastiki v letu 2019 znašala 51 milijonov ton in od tega je še vedno največji delež namenjen embalaži. Embalaži za živila, različno hrano, tudi kozmetiko, kar precej visok delež tudi gradbeništvu, potem pa avtomobilski industriji, torej razvoj tehnologije, kar se tiče elektrike in elektronike, nekaj malega gospodinstvu, kmetijstvo in pa seveda še neke raznolike ostale aktivnosti. Potem sem pa želela vseeno ugotoviti, kakšen je pa trend uporabe plastike skozi leta. In sem v bistvu naredila en tak 10-letni presek. In kaj smo v bistvu ugotovili, da v Evropi še vedno od leta 2009 do 2019 je potreba po plastiki v Evropi narasla kar za skoraj 13%. In če to, bomo rekli, projiciramo na svetovno populacijo, ki tudi kar precej narašča, je mogoče ta rast vseeno malo manjša, kot je rast svetovne populacije. Zelo zanimivo in kar se tukaj opazi je, da se ta trend zmanjševanja embalaže v smislu pakiranja hrane, živil, kozmetike, da se je delno zmanjšal, poveča pa se predvsem potreba plastike v avtomobilski industriji in pa pri tehnologiji, torej v elektroniki. Tudi če pogledamo mogoče še Slovenijo, kje smo mi? Mi smo v bistvu zelo majhen prispevek imamo v tej evropskih povpraševanju po plastiki, nekje letno manj kot 0,3 milijone ton. Ko govorimo o plastiki, v plastiko sestavljajo zelo raznoliki sintetični polimeri. Tudi temu bomo posvetili en celoten webinar, ampak mogoče za začetek. Tukaj lahko vidimo v tem grafu, da polovico vseh sintetičnih polimerov, ki jih danes uporabljamo v Evropi, sta polipropilen in polietilen. In to sta sintetična polimera, ki se seveda uporabljata za embalaže, za igrače, za različne folije in tako naprej. In tega je seveda največ med nami. In tudi tukaj sem naredila en tak 10-letni presek. In tudi tukaj vidimo, da se te tri poliolefini, polietileni in polipropileni, bom rekla, v nekem 10-letnem obdobju procentualno so se največ povečali. Se mi zdi zelo pomembno, da ko bomo v projektu obravnavali problematiko mikroplastike, da se mogoče tudi zavedamo percepcije teh delcev. Ko govorimo o makroplastiki, dimenziji, seveda govorimo o dimenziji nekaj centimetrov, decimetrih, to so velikosti, ki so nam vidne. Ko govorimo pa o mikro, kot taki mikroenoti, pa govorimo o velikostnem vredu 10⁻⁶. Torej 10⁻⁶krat manj kot sam meter. Da si to mogoče lažje predstavljate, sem pripravila še to mikrometrsko skalo z nekaterimi, bomo rekla, molekulami ali molekulskimi sistemi, da si boste to velikost lažje predstavljali. Ko govorimo o količini en mikro, torej v tem primeru en mikrometer, govorimo o rangu velikosti bakterij, nekaj mikrometrov tudi evkarionske celice, celično jedro. Ko pa govorimo o enotah manj kot mikrometer, pa celo o virusih in pa drugih celičnih komponentah ali pa makromolekulah. Zdaj, kje smo pa v tem, bom rekla, v tem merskem traku z mikroplastiko? Mikroplastika je definirana kot plastični delec s premerom manj kot 5 milimetrov. Torej smo v temle območju. Kar sem vam želela pokazati, je to, da mi delce mikroplastike, bomo rekli, lahko opazimo s prostim očesom. Torej, sploh ko govorimo o teh dimenzijah, okrog 1 milimetra,
medtem ko mogoče manjše, pa velikokrat sploh ne opazimo in ne vidimo. In kaj je tudi zelo pomembno za dojemanje te problematike, je percepcija teh delcev. Kaj je pokazala ena raziskava, da veliki plastični delci, ki jih mi vidimo, te veliki plastični produkti, so zlahka vidni in se tudi zlahka zavedamo te problematike, in študije so pokazale številne negativne družbene, ekonomske in pa predvsem okoljske vidike, medtem ko mikroplastika kot taka pa ni vedno zlahka vidna prostemu očesu, kar pomeni, da so neki potencialni negativni učinki manj očitni, čeprav mogoče njihov izpust ali pa njihova prisotnost v okolju ima bolj daljnosežne ali pa dolgoročne posledice. In tudi vpliv na zdravje ljudi obstaja zgolj v obliki nekega suma, kopičenja mikroplastike v okolju. In to se mi zdi, da je prav, da mi splošno javnost kot taka se začnemo zavedati, da tudi če problema ne vidimo s prostimi očesi, problem obstaja in je lahko tudi dost velik. Zdaj, vseeno bi pa želeli, tudi za izvedbo samih webinarjev, malo od vas pridobiti nekih povratnih informacij, zato bi vas vse, ki ste tukaj prisotni, prosila, če greste na spletno stran menti.com in uporabite tukaj navedeno kodo in odgovorite na prvo žogo na vprašanje, torej na kaj najprej pomislite ob besedi mikroplastika. Lahko je to ena beseda, 2, 3, tako da dajmo si mogoče par minut časa, jaz bom pa ta čas tudi rezultate mogoče dala na ekran, da jih bomo lahko vsi skupaj spremljali. Tako, mislim, da približno smo. Če pogledamo, katera so tiste, bom rekla, prva asociacija nas udeležencev, problem. Ja, mislim, da imamo problem in največkrat je ta problem, tukaj tudi vidim po odgovorih, vezan na onesnaževanje. Odlično. Onesnaženje, onesnaževanje, nevidno, plastika, tudi nevarnost za zdravje, torej ne samo onesnaževanje kot onesnaževanje okolja, ampak tudi, rekli, neko nevarnost za naše zdravje. Školjke in mikroplastika, super. Kancerogenost, UV nestabilnost, umazano morje, odlično. Onesnaževanje kot take in pa problem sta tisti dve besedi, ki izstopata, in pa seveda vidim, da tudi embalaža in pa morje. Seveda, jaz mislim, da je ta problematika v povezavi z morjem tudi najbolj, tako rekla, največkrat omenjena, tudi največ prispevkov, člankov, raziskav na to tematiko najdemo, tako da jaz mislim, da tudi ljudje mikroplastiko v povezavi z morjem zelo velikokrat srečamo. Tako da super, hvala lepa. Ta rezultat si bomo shranili in jaz mislim, da ga bomo še kdaj med posameznimi webinarji uporabili. Zdaj bi pa jaz kar nadaljevala z svojo predstavitvijo. In zdaj, če nadaljujemo z mikroplastiko, v grobem mikroplastiko delimo na primarno in pa sekundarno. Bom rekla, dobro je, da se zavemo razliko med tema dvema izvoroma oziroma tipoma, vrstama, kako bi rekli, mikroplastike. Namreč primarni mikroplastiki govorimo takrat, kadar je plastika v dimenziji manjši kot 5 mm proizvedena s primarnim namenom, torej kot neka surovina, bodisi so to peleti, kosmiči, vlakna, za proizvodnjo plastičnih izdelkov. In pa mogoče kot primarna mikroplastika najbolj znane so mikrokroglice, torej mikroplastika v obliki mikrokroglic, imenujemo tudi microbits, ki jih najdemo v izdelkih za osebno nego in pa kozmetiki. Medtem ko o sekundarni mikroplastiki govorimo pa takrat, kadar se večji plastični produkti, torej makroplastika, zaradi različnih fizikalno-kemijskih procesov v okolju,
potem razpade, fragmentira, preperi, se degradira v mikroplastiko. In se mi zdi, mogoče še tukaj dam par primerov raziskav. Namreč primarna mikroplastika kot taka v okolje prihaja predvsem z rabo, z odrgninami, izrabo nekih večjih plastičnih materialov. In naredili so raziskavo, tukaj bi se zdaj še mogli nekaj premakniti. Ja, ok, se opravičujem. Mednarodna zveza za ohranjanje narave in naravnih virov je naredila leta 2017-18 raziskavo, kjer je v bistvu zajela 7 različnih regij na svetu in v bistvu želela preučiti, kater tip mikroplastike je v vodnem morskem okolju najbolj prisoten. Izoblikovali so svoj model in na podlagi vseh teh podatkov in modelov ugotovili, da nekje med 15 in 30% vse plastike, ki jo najdemo v oceanih, bi lahko izvirala iz primarnih virov. In zelo zanimivo je, da so ugotovili tudi, da večina te primarne mikroplastike prihaja iz aktivnosti na kopnem. Torej tudi preko rek v morja in večina, vidite tukaj na levi strani, so ocenili, da prihaja iz sintetičnih tekstilnih vlaken in pa pnevmatik. Zelo zanimivo je to dejstvo, ki ga bomo večkrat opazili, ogromno primarne mikroplastike v okolju srečamo kot posledica rabe oziroma vzdrževanja pnevmatik. Torej tudi promet kot tak ima relativno velik vpliv na pojav mikroplastike v okolju. Potem druga raziskava, ki se mi je pa zdela tako zelo zanimiva, je bil pa primer Nemčije, kjer mogoče gremo bolj na kopenske in sladkovodne ekosisteme. V Nemčiji so pa leta 2018 identificirali več kot 70 različnih virov primarne mikroplastike in ocenili so, da je količina mikroplastike, ki jo prebivalec letno spusti ali pa pusti v okolju, nekje 2500 gramov. In od tega je kar polovica količine te mikroplastike tiste, ki prihaja od avtomobilskih pnevmatik oziroma pnevmatik kot takih. Kaj želim s tema dvema primeroma pokazati, kako imamo različne izvore mikroplastike, plastike in mikroplastike in kako v bistvu zapleten in obširen je lahko ta problem mikroplastike v okolju. Tudi Evropska unija kot taka se problematike zaveda in mogoče ta shema naj ostane v uvidu, kakšni so poti, kakšni so viri, kakšni so izvori mikroplastike v okolju in vseh te, bom rekla, v tem primeru krogov ali pa delov tega kroga se bomo v naših webinarjih lotili in sicer tako po sklopih in bomo potrudili, da boste na vsakem od teh segmentov pridobili malo več poglobljenih znanj. In kaj je v bistvu bo cilj vseh teh naših izobraževanj? Seveda, da boste in da bomo prepoznali problematiko plastike in mikroplastike, da bomo znali oceniti uporabno, primerno vrednost, uporabnost plastike, da bomo zmanjšali uporabo plastike na tak način, ki bo vodil do trajnostne rabe plastike kot take, ker namreč življenja brez nje si danes ne moremo predstavljati, in na način, da bomo zmanjševali odpadke. Potem naš cilj je tudi, da bomo ozavestili način razmišljanja, predvsem glede premišljene rabe plastike v našem vsakdanjem življenju in da bomo tudi razumeli, zakaj je to bolje za nas in pa tudi za naše okolje. To so neki izzivi in splošni cilji, ki jih želimo doseči. Bodo pa naše vsebine v nadaljevanju razdeljene na tehle 5 vsebinskih sklopov, torej od osnov, ki se mi zdi, da malo bomo rekli tudi kemizma, da bomo razumeli, kaj se z plastiko in mikroplastiko dogaja. Potem bomo se dotaknili mikroplastike v
gospodinjstvu, torej v domačem okolju, mikroplastike v urbanem okolju in tudi v industriji. Veliko bomo namenili časa tudi odpadkom in pa reciklaži plastike in pa nazadnje tudi same usode plastike, mikroplastike v okolju, torej kakšne vplive ima na različne ekosisteme in pa tudi na različne organizme. Da pa nam boste tudi tukaj lahko malo pomagali, bi vas pa prosila, če bi lahko odgovorili oziroma sodelovali še pri enem kratkem vprašanju. In sicer, glede na to, da je mikroplastika opeta na toliko različnih področjih, bi vas prosila mogoče, da ocenite mogoče od 1 do 5, katero področje vas pri vašem delu, v vašem vsakdanjem življenju najbolj zanima. Tako da tudi tukaj bi vas prosila, si vzamemo par minutk, da odgovorimo na vprašanje. Tako da hvala lepa. Tukaj vas nisem želela omejiti, da bi se mogli odločiti, kaj 1 pa kaj 5. Tako da vidim, da vas v bistvu kar veliko stvari zanima. Ja, vidim, da kar veliko vas je odgovorilo, da vas zanima problematika oziroma tematika recikliranja plastike, tudi plastike pri nas doma. Se mi zdi, da to je tisto, kar vsak posameznik lahko najprej stori na tem področju. Odlično. Vidim pa, da domena tematika ni takšna, da bi bila skrajno mogoče nezanimiva, tako da se mi zdi, da smo dobro postavili teh 5 tematik in da bomo pa tele vaše želje tekom samih webinarjev in pa teh gradiv, ki vam bodo na voljo, tudi upoštevali. Tako da se vam zahvaljujem tudi za sodelovanje pri tej kratki anketi. Sicer pa jaz mislim, da sem na tem mestu takle že takole smo tukaj zaključila, tako da bi se vam zahvalila za vašo pozornost. Jaz upam, da sem vas prepričala, da je to tematika, o kateri je prav, da govorimo, in upam, da sem vas tudi prepričala, da se boste v prihodnje udeležili naših webinarjev. Smo vam pa celotna projektna ekipa tudi na voljo za kakršnakoli dodatna pojasnila ali vprašanja. Kontakt sem pa tukaj spodaj tudi pripisala. Tako da hvala lepa.